Kakšno veliko stensko uro. To je ura, ki kaže mesece in dneve, da se škratje ne zaspimo in se prav čas odpravimo izrvati denina. Ampak ura je bila ustavljena. Škratje smo spali do 5. decembra, ko nas je spodil poštar, ki je prinesel cel kup pisem za Božičko. Mislili smo, da je Božič uničen, saj je bilo le nekaj dni pred Božičem, mi pa še nismo imeli narejenega nič. Ampak ko smo vsi stopili skupaj in si drug drugemu pomagali, nam je tik pred Božičem uspelo naložiti še zadnje darila. Božič je bil rešen in Božiček se lahko odpravil na pot, ter je vse otroke prinesel polno veselja in radosti. Seveda mi je zelo žal za to, kar sem storil in se trudim, da se kaj takega ne ponovi več in tudi Božiček me je malo okrigal, ko se je vrnil. A ne preveč, saj smo se vsi naučili, da je najbolj pomembno, da si drug drugemu pomagamo in tako osrečimo bližnjega. Zato otroci, ne nagajajte preveč svojim staršem, raje jim pomagajte in jih tako osrečite.